V središču Ljubljane na Pivovarniški ulici pa so popovdne odprli prvi študentski kampus, ki bo združeval kulturno in izobraževalno dejavnost študentov. V prihodnjih mesecih naj bi tam zaživeli informacijska točka, študentska menza, poslovalnica e-študentskega servisa in številne druge dejavnosti. Da ta projekt študentom ne bo prinesel nič dobrega, pa so prepričani v študentskem društvu Iskra. Kot trdijo, projekt že ves čas spremljajo nepravilnosti. Zemljišče in objekte ob železniški progi v bližini pivovarne Union, kjer so uredili študentski kampus, je v družbe CITIP konec leta 2013 za 350 tisoč evrov odkupila Replika Invest. To podjetje je del skupine Invest v lasti nekdanjega študentskega funkcionarja Benjamina Leskovca. Čez 3 mesece pa je Replika Invest te nepremičnine prodala Show za 1,2 milijona evrov. V 3 mesecih je cena poskočila za več kot 3-krat. To je bila menjalno prodajna pogodba. Za 700 tisoč evrov smo zamenjali naše objekte na Betovnovi ulici in pa Borštnikovem trgu. 500 tisoč evrov je pa bilo plačila. Pojasnjuje direktor, ki je prepričan, da so sklenili dober posel. Samo zemljišče je vredno toliko, ne? Kaj še pa le tiste vse stavbe, ki so za tem? Na vprašanje, zakaj so za ta posel izbrali podjetje, ki je povezano z nekdanjim študentskim funkcionarjem, direktor odgovori. Ne poznam. Gospoda nisem srečal. Ko pa ga spomnimo, da Leskovec že več kot 10 let posluje šovom, zamenja ploščo. V Sloveniji se vsi poznamo. Samo to je odgovor. Da se direktor spreneveda, so prepričani v društvu Iskra. Nas pa skrbi tudi, da se bo zgodila zgodba študentske založbe, torej da bo po nekaj časa ta prostor, ta objekt privatiziran. Projekt kampusa bo skupaj z obnovo stal 3 milijone evrov, kar je več kot polovica dobrega 4 milijone težkega letnega proračuna Ljubljanske študentske organizacije.